Dober večer, spoštovani gostje, spoštovani predsednik Vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar, državni sekretar, dr. Tomaž Boh, predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, akademik Tadej Bajt, rektor Univerze v Ljubljani, profesor dr. Ivan Svetlik, predsednik odbora za zlati znak, profesor dr. Stane Pejovnik, direktor inštituta Jožef Štefan, profesor dr. Jadran Lenarčič in predsednik znanstvenega sveta dr. Dragan Mihajlovič, spoštovani nagrajenci ter njihovi mentorji in sorodniki, ostali predstavniki znanosti, gospodarstva, spoštovani gostje. Hvala, da ste se nam pridružili na današnji slovesni podelitvi nagrad Zlati znak Jožefa Štefana, na kateri bomo nagradili tri vrhunske znanstvenike, ki so se v zadnjih 3 letih izkazali svojimi doktorati. K mikrofonu pa kar vabim direktorja inštituta Jožef Štefan, profesorja doktorja Jadrana Lenarčiča. Prosim. Spoštovani gospod predsednik Vlade Republike Slovenije, spoštovani gospod predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, spoštovani gospod predsednik odbora za zlati znak in predsednik Inženirske akademije Slovenije, drugi visoki gosti, spoštovani nagrajenci, dragi prijatelji. Zlati znak Jožefa Štefana podeljuje odbor za zlati znak mladim doktorjem znanosti za doktorska dela z največjo odmevnostjo. Želimo namreč dati podarek dosežkom, ki niso bili sami sebi namen, pač pa so doprinesli konkretne rezultate in presežke uporabne tako v znanstvenem kot v razvojnem pomenu. Ta znanstvena ali tehnološka uporabnost se nam je pred skoraj 4 stoletja, ko smo nagrado upeljevali, zdela samo po sebi umevna. Dan danes ni tako. Zato iz leta v leto ponavljam prav to bistvo zlatega znaka, ki ga razlikuje od mnogih drugih nagrad. Večinoma se nagrade podeljujejo onim, ki so prej kot ne na svoji življenjski poti v odhajanju. Kot je nekdo rekel, nisem zaslužil te nagrade, a tudi artritisa nisem zaslužil, pa sem ga vendarle dobil. No, zlati znak je nagrada namenjena mladim, ki vstopajo v samostojno kariero, tistim, ki prihajajo, našim bodočim nosilcem razvoja, ustvarjalnosti in inovativnosti. Štefanovi dnevi, teden, ko obeležujemo rojstno obletnico Jožefa Štefana, najslavnejšega Slovenca, so raziskovalke in raziskovalce inštituta najbolj svečani, pa tudi navdihujoči in sproščeni del leta. Ne gre za medijski PR inštituta, kot me kdo včasih vpraša. Gre za kulturni dogodek, ko Slovence spodbudimo, da pripoznajo, da so med njimi tudi odlični raziskovalci, mladi talenti, ki bi nam jih tujci najraje ukradli, če bile mogli. Gre za dogodek, ki ni namenjen samo inštitutu, ampak vsem raziskovalcem in družbi, Slovencem. V slovenski genih ni le Prešeren, je tudi Jožef Štefan. Slovenci nismo le pesniki, ki jih daje domotožje in ki objokujejo lepo deželo ali svoje ljubice ob praznem kozarcu. Nismo samo športniki, smo tudi raziskovalci in znanstveniki, intelektualci, ki dajemo svoj doprinos naši družbi in svetu v enaki meri kot veliki narodi. Ter našemu narodu oblikujemo zavest in identiteto. Inštitut Jožef Štefan zatorej ni samo znanstveno, ampak je tudi pomembno kulturno središče. Pravzaprav sem preskromen. Na inštitutu je zaposlenih 15% tujih raziskovalcev, veliko naših je v tujini. Dnevno se na obisku mudi na desetine tujcev. Inštitut je tako močno vpet evropske projekte in druge izmenjave. Vemo, da je eden najbolj cenjenih evropskih raziskovalnih partnerjev. Zato inštitut ni le slovenski, je tudi evropski center. In ne gre pozabiti, da je to tudi zato, ker smo tako močno integrirani z drugimi slovenskimi inštituti, predvsem tukaj mislim na Nacionalni inštitut za biologijo in kemijski inštitut, ter univerzami, predvsem mislim tudi na Ljubljansko univerzo in Univerzo Nove Gorice ter mednarodno podiplomsko šolo. Kot sem že lani rekel, komaj čakam dan, da bi ob takih priložnostih lahko govoril le prijazne besede in hvalo.
Mislim pa, da je vendarle tudi to trenutek, ko moramo opozoriti, da pogoji za delo slovenske znanosti na inštitutih in univerzah niso dobri. Javna vlaganja v raziskave in razvoj so se iz leta 2009 do leta 2015 zmanjšala za nerazumljivih 34% in več. Brez upoštevanja inflacije. Izgubili smo več kot katerikoli družbena dejavnost v Sloveniji, saj tako mislim. Leta 2012, še se spomnim, smo julija dobili zakonsko navodilo, da moramo do konca leta zmanjšati materialne stroške na projektih za 25% na letnem nivoju, kar je pomenilo, da imamo na nacionalnih projektih denarja samo še za plače. Ekonomsko gledano bi morali septembra in še tudi zapreti do konca leta. O tem se je sicer nekaj pisalo, skrbelo pa ni nikogar. Na inštitutu smo se odločili, da našega jedra raziskovalcev ne bomo uničevali. Zato smo takrat pridelali zajed z minus, k sreči smo ga lahko pokrili iz naše pregovorno varčevalne strategije že iz preteklosti. Padanje je prav vaša vlada prvič z manjšim dvigom zaustavila v proračunu 2016, kar nam daje veliko upanje. Neverjetno se zdi, da lansko leto ni bilo v izvajanju niti enega javnega inštrumenta za spodbujanje sodelovanja med znanostjo in gospodarstvom. Tehnološki razvoj in povezovanje znanosti in gospodarstva je dolgoročen in zapleten proces, ki ga ni mogoče uravnavati z enkratnimi in naključnimi posegi vsakih nekaj let, ki sloni na karjerah specializiranih raziskovalcev. Naslanjati se in čakati izključno na evropski denar je tako, kot če bi osnovne šole delovale samo na podlagi evropskega denarja ali evropskih projektov. Če tega ne bi bilo, bi jih recimo zaprli začasno. Ve se, da se naš inštitut v veliki meri preživlja iz evropskih projektov. Če teh ne bi bilo, bi bilo danes 250, predvsem mladih raziskovalcev, boh ve kje, zelo verjetno na cesti. Primerljivi inštituti v Evropi imajo tudi trikrat manj evropskega denarja, kot ga imamo mi relativno. S tem se mi upravičeno hvalimo in se tudi lepo sliši. Veliko je v tem dobrega, a mladi, ki delajo izključno na evropskih projektih, po 3-4 letih nimajo pogojev za izvolitve v raziskovalne nazive, kar veliko pove, in zaradi tega izgubljajo delovna mesta in tudi svojo kariero. Raziskovalci bi radi in bi morali biti bolj vpeti v gospodarski in širši družbeni razvoj Slovenije. Boli nas, ko se izgublja potencial, še zlasti najbolj talentiranih mladih generacij. V tekmi svetom bi morali izkoristiti prav vse, kar premoremo. Če se ne storimo danes, se bo še najbolj poznalo čez 10 ali več let. Generacijska vrzel, ki bo nastala, bo vidna v prihodnosti, ko bodo pogoji inovacijske konkurenčnosti še bolj zaostreni. Minimalni cilj bi bila takojšnja vrnitev pogojev za delo vsaj na leto 2009 in ker mi nihče ne odgovori, kdaj bo to, sem se odločil, da vprašam neposredno svetega Petra. Stopil sem do njega, češ on vse ve, vse vidi, in sem potrkal. Kdo je vprašal? Dobro sva začela, sem si mislil. To sem povedal ironično in strinjam se, da ni vse samo v denarju. V predalu pa imamo raziskovalno in inovacijsko strategijo Slovenije z leta 2011, o kateri niti več ne govorimo. Kaj šele, da bi si v njej zastavljali, da bi si po njej postavljali kratkoročne in dolgoročne cilje. Vse to govorim, ponavljam, ne zaradi nas, ki smo večinoma na desni strani starostne krivulje, kar se pozna predvsem po naši barvi las, oziroma samo po barvi las. Govorim zaradi cunamija mladih, ki je nam je za hrbtom in mu moramo ustvariti pogoje, da bodo lahko udejanili svoje talente, ideje in projekte v korist Sloveniji, Evropi in družbi nasploh. In da se bodo lahko, poudarjam, veselili svojih rezultatov. Spoštovana nagrajenca, naj vam bo ta nagrada tudi spodbuda in navdih, da boste še bolj uporni, še bolj zavzeti, še bolj odgovorni, tudi do onih, ki že prihajajo za vami. To vam vsekakor nalaga prestižno znanje zlati znak, ki ga prejmete in ki nosi ime Jožefa Štefana.
kot ga nosi tudi naš inštitut, ki ni le neka organizacijska tvorba, temveč je del slovenskega zgodovinskega odtisa. Čestitam vam v imenu vsega našega inštituta. Na koncu naj se lepo zahvalim odboru za zlati znak in predsedniku profesorju Stanetu Pejovniku za vestno opravljeno delo. Hvala tudi vsem, ki ste danes tu in ste s tem pokazali svoje priznanje nagrajencem. Hvala lepa. Hvala direktorju inštituta, profesorju doktorju Jadranu Lenarčiču. Inštitut Jožef Štefan tudi s podelitvijo zlatih znakov, kot smo slišali, spodbuja mlade ljudi k še večji zavzetosti na znanstveno-raziskovalnem področju. V upanju, da bodo prav mladi soustvarjali uspešnejšo znanost, uspešnejšo družbo. Čeprav trenutne razmere v državi niso ravno spodbudne za slovensko znanost, sploh pa za njen podmladek, nas danes, k drugačnim mislim, navdaja slovesna priložnost. Spoznanje, da Slovenija ima vrhunske znanstvenike, katerih delo je ne samo odmevno, ampak tudi mednarodno priznano. In k drugačnim, bolj svetlim mislim nas navdaja tudi dejstvo, da je danes na podelitvi zlatih znakov Jožefa Štefana tudi predsednik vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar. Gospod predsednik, vabim vas k mikrofonu in vas prosim za nagovor. Hvala lepa. Torej, spoštovani gospod direktor in drugi predstavniki tega našega imenitnega inštituta, torej Jožefa Štefana, spoštovane raziskovalke in raziskovalci, cenjeni visoki in drugi gostje in še posebej tudi dobitniki seveda zlatega znaka Jožefa Štefana, dame in gospodje. V veliko veselje in čast mi je, da lahko sodelujem na današnji prireditvi, ki je namenjena počastitvi spomina na slavnega slovenskega raziskovalca. Priznanja, ki jih Inštitut Jožef Štefan podeljuje za odmevna doktorska dela z področja naravoslovno-matematičnih, tehniških, medicinskih in biotehniških ved, izpostavljajo pomen znanosti in pomembnost raziskovalnih dosežkov. Promovirajo znanstvenike in njihove znanstvene dosežke, ter nas opomnijo, da kot je nekoč zapisal sam Jožef Štefan, nekaj bo zmeraj še ostalo, da ne bomo vedeli, zakaj. In kadar so podobno kot v primeru zlatega znaka Jožefa Štefana, nagrade in priznanja podeljena raziskovalcem, ki so na začetku svojega plodnega ustvarjanja, kot je bilo že nakazano, se mi zdi, da je sodelovanje na takšni prireditvi še toliko večje veselje. Zdaj seveda predvsem me veseli že to, da tudi ti mladi ljudje vidijo svoje cilje in prihodnost v raziskovanju in da kljub, ko ste rekli, težki situaciji v družbi, ki ni tako težka, kot se zdi, zdi se nam pa, da je zelo težka, še vedno verjamejo in kar dejansko spreminjajo družbo svoje dejavnosti naprej. S tem tudi spreminjajo seveda vse sfere družbe, od gospodarstva pa do kulture in jaz mislim, da je to izjemno dobro in pomembno. V obdobju zadnjih nekaj let, kot je bilo omenjeno, je res, bi rekel, znanstvena skupnost doživela precej burno obdobje, ni bilo enostavno, bila je splošna kriza in običajno takšne krize spremlja tudi krize v odobravanju pomena znanosti in bilo je veliko takšnih zapletov in težav, ki niso delovale spodbudno na razvoj znanosti. Ampak jaz mislim, da se zdaj že počasi prebijamo v neko povsem drugo obdobje, ki dokazuje, da lahko te trende, te negativne trende, kot jim rečemo, spreminjamo. In zato se mi je zdelo tako pomembno nekoliko hudomušno reči, da ni tako slabo vse, kot se zdi. Namreč tudi sam sem bil nekoč v nekem drugem poklicu, sicer družboslovno-humanističnem in vedno vem, da tisto, kar me je vleklo naprej, ni bilo vse tisto, o čemer danes razmišljam kot predsednik vlade. Inštituti, denar, financiranje. Skaj, mene je vleklo naprej vedno to, kar me je zanimalo po vsebini. Kaj bom izvedel,
kaj bom spoznal, kaj, česa se bom domislil, kje bom lahko denimo inovativen, koliko si lahko na tistih področjih inovativen. In jaz globoko verjamem, da tako mladi kot starejši, skratka vse generacije raziskovalcev, čutijo to v sebi na zelo podoben način, kaj ti sicer bi že zdavnaj vsem svojem poklicnem življenju obupali. Ampak seveda, vseeno, neke osnovne predpostavke pa morajo biti za vsako stvar in kot predsednik vlade še posebej razumem, da mora pa vlada še poseben napor vlagati prav v to, da poveča ugled in privlačnost raziskovanja, da pomaga pri tem s temi zunanjimi dejavniki, tudi s financiranjem in tudi s tem, da pripoznava to vašo sfero kot pomembno, kot nekaj, kar vsaka družba še kako potrebuje. In tukaj so seveda pomembne različne zadeve, tudi vrednote. Namreč znanost sama po sebi ni tisto, kar bi peljalo družbo naprej, če ni prežeta z nekimi vrednotami. Vedno mora biti nek cilj raziskovalca, nek njegov namen, pa tudi način, kako deluje, nekako takšen, da vnaša v družbo nekaj dobrega, nekaj plemenitega, nekaj koristnega. In jaz verjamem, da ravno slovenski znanstveniki tukaj vedno mrznova dokazujete, da to razumete, da vam je mar tudi v tem pogledu za družbo in da vaša znanost, ki vas zagotovo notranje izpolnjuje, je namenjena tudi družbi, ljudem in svetu, celotnemu svetu, skratka človeštvu. In ne še to rečem, da se mi zdi zelo pomembno tisto, ne, da človek čuti ta pomen nekega znanstvenega ustvarjanja za njega samega. Ker ne nazadnje, če vse ostalo odmislimo, se pa tudi razvijamo kot bitja skozi znanost na najbolj zanimiv način. Jaz mislim, da je to tako nekaj vznemirljivega, tako nekaj res skrivnostno, bi rekel, še nedorečenega, da je to morda tisto največ, kar pravzaprav znanstveniku prinaša. Ne želim to kljub temu, da seveda z vidika vlade je pomembno še vse kaj drugega izpostaviti, kajti v tej naši družbi moramo res vzpostaviti eno odnos boljšega, kako bi rekel, večjega optimizma. Jaz vedno znova čutim, da sploh ne opazimo, da nam je dostikrat, pa ne vsem, ampak mnogim, veliko lepše, kot si priznamo, in da če bi se še malo nasmehnili in to pokazali, drugim bi bilo še drugim lepše in bi se to povrnilo nazaj. Ampak enostavno radi zremo v negativne točke tega našega sveta. Ko na beli površini vidimo črno piko, rečemo, glej, črna pika je tam, ne opazimo, koliko je belega. In to mislim, da je tisto, kar lahko ravno vi, izobraženci, ljudje s širokim obzorjem, spreminjate ne samo pri sebi, tudi pri drugih. Tako da želim vam čim več tega optimizma, še posebej mlajšim, pa tudi ostalim, ko boste ustvarjali naprej. Ker s tem dejansko koristite tudi človeštvo na nek poseben način. Seveda vlada čuti to odgovornost. Mi moramo, kot je bilo nakazano, ta obrat trenda nadaljevati in v to smer smo zavestno, bi rekel, se podali. Postavili smo si jasne strateške cilje in eden izmed njih je ta, da bomo do leta 2020 vzpostavili odziven raziskovalni in inovacijski sistem, ki ga bomo sooblikovali vsi deležniki, ki bo trdno zasidran v družbi, ki se bo odzival na potrebe državljanov in bo kot tak odprt tudi svetu. Tu bo seveda potrebno sodelovanje znanosti, države, gospodarstva in tukaj bi se spet za hip postavil, namreč vedno bolj vidim tudi sam, kako res je tisto, kar sem prej nekako, ko še nisem bil v tej vlogi, poslušal, spremljal, ko sem poslušal druge, da je potrebno bolje povezati raziskovalno sfero, pa tudi izobraževalno sfero z gospodarstvom. Namreč seveda so panoge in področja na področju znanosti katerihkoli, ki so bolj teoretska, ki na vides ali pa tudi dejansko nimajo nekega zelo neposrednega stika z gospodarstvom, mogoče ga niti ne more imeti. Ampak zagotovo pa vem danes, da je pa tega stika nasplošno pa bistveno premalo. Da sta to dostika dva ločena svetova paralelno drug od drugega, ki si premalo koristita
in potem ne prije do neke sinergije, ki bi lahko tako raziskovalce kot gospodarstvo nekaj in Slovenijo potisnila še kakšen nivo navzgor. Tako da res si želim, da bi tudi vladi uspelo, pa tudi vam vsem, da bi to vez med gospodarstvom, znanostjo, tudi izobraževanjem vzpostavljali bolj intenzivno in pri tem vlada tudi ne bo pozabila, to sicer ni namenjeno toliko vam, ampak na splošno Slovencem, na poklicna znanja, kajti tudi to smo nekoliko zanemarili in pozabili, da so mnogi ljudje, ki se ravno v poklicnih znanjih lahko najbolj realizirajo in najbolj koristijo družbi. Zdaj, pomen tesnejšega sodelovanja znanosti in gospodarstva je vlada izrecno pripoznala tudi v nacionalnem reformnem programu za obdobje 2016-2017. In kot pomemben ukrep prenosa znanja in tehnologij iz javnih raziskovalnih organizacij v gospodarstvo predvidevamo ponovno vzpostavitev sistema pisarn za prenos tehnologij. Gre, kot mnogi veste, za enega izmed mnogih ukrepov v okviru strategije pametne specializacije, za katero verjamemo, da predstavlja dobro zastavljeno platformo, na osnovi katere bomo v naslednjih letih uspeli, seveda če bomo delali premišljene korake, dolgoročno povečati inovacijsko sposobnost slovenskega gospodarstva ter tako ustvariti dinamičen, odziven in pomlajen gospodarski sistem. Naj za konec rečem še to, da verjetno vsi vidimo, da smo soočeni v tem svetu, v teh časih s številnimi izzivi. Izzivi, ki napovedujejo, da se bo svet kar precej, torej kar korenito spreminjal. Vsi vemo za naraščajoče podnebne spremembe. Vsi vidimo, kakšne so demografske spremembe in kakšna je demografska situacija v Sloveniji, širši Evropi in v svetu. Vsi vidimo migracije, ki so dosegle neslutene razsežnosti, ko se ne samo 100 tisoč, ampak desetine milijonov ljudi pripravlja na selitve iz afriških, azijskih in drugih okolij, tja, kjer vidijo upanje zase za svoje družine. Svet se že srečuje in se bo še srečeval s pomankanjem naravnih virov, kot so energija, hrana, voda in z različnimi grožnami, kot so podnebne spremembe. In vse to pravzaprav kar kliče, močno kliče po znanosti, po znanstveniki, po vseh tistih, ki na ta način lahko in zagotovo boste pomagali naše življenje spreminjati tako, da bomo kos tem izzivom, da bo družba obstala in napredovala. In jaz bi za konec seveda spoštovanim prejemnikom nagrade Zlati znak Jožefa Štefana ne samo zaželel vse najboljše in seveda izrekel iskrene čestitke, ampak tudi rekel, da sem prepričan, da bodo vaša nadaljna raziskovalna dela, nova odkritja in spoznanja pomembno prispevala k iskanju odgovorov na te sodobne in prihodne izzive. Hvala vam, da počnete to, kar počnete. Sodelujmo vsi skupaj, da bomo šli še na boljši način naprej. In zagotavljam vam, da vlada ne bo zanemarila znanosti, kajti zavedamo se, da v znanosti, tudi v znanosti in predvsem v njej je naša skupna prihodnost. Hvala lepa. Hvala predsedniku vlade Republike Slovenije dr. Miru Cerarju za njegove besede. Inštitut Jožef Štefan Zlati znak podeljuje leto že 24. leto zapored avtorjem doma in v tujini najodmevnejših doktoratov, ki so bili podeljeni v Republiki Sloveniji v preteklih 3 letih. Po enega za področje naravoslovja, tehnike in znanosti v življenju. Predsednik odbora za podelitev Zlatega znaka Jožefa Štefana je profesor dr. Stane Pejovnik, ki ga vabim, da predstavi delo odbora. Prosim. Spoštovani predsednik vlade Republike Slovenije, profesor dr. Miro Cerar, spoštovani kolega, direktor inštituta Jožef Štefan, profesor dr. Jadran Lenarčič, spoštovani predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, akademik Tadej Bajs, visoki gostje, spoštovana nagrajenka, spoštovana nagrajenca,
kolegice in kolegi, prijateljice in prijatelji Inštituta Jožef Štefan. Danes bomo podelili 3 zlate znake Jožefa Štefana v okviru 24. razpisa za to priznanje. Do danes je Inštitut Jožef Štefan podelil 69 takšnih priznanj, s katerimi so bila nagrajena najbolj odmevna doktorska dela mladih raziskovalcev v Sloveniji v zadnjih 3 letih. In kot je bilo pravkar omenjeno, so to dela na področju naravoslovno-matematičnih, tehniških ved in ved o življenju. Bistveni kriteriji za izbor so izjemnost in originalnost dela, znanstvena vsebina, kakovost objav in kakovost revij, v katerih so dela objavljena, odmevnost, število citatov, mednarodne povezave in potencialna uporabnost. Odbor, ki ga imenuje Znanstveni svet inštituta, je deloval v sestavi profesor dr. Gregor Anderluh, mimogrede prejemnik zlatega znaka Jožefa Štefana pred 14 leti. In profesor dr. Martin Čopič, profesor dr. Janez Seligar, profesor dr. Franc Solina in jaz, mi pa smo vsi prestari, da bi lahko konkurirali za to priznanje. Za leto 2016 je bilo prijavljenih 11 res kakovostnih predlogov, dokaj enakomerno porazdeljenih med znanstvenimi področji. 6 iz področja tehniških ved, od tega 2 doktorata iz področja materialov, 3 predlogi iz naravoslovno-matematičnih ved in 2 predloga iz področja ved o življenju. Vsi kandidati, vseh 11 predlogov, so izpolnjevali razpisne pogoje, še več, vsa predlagana dela so bila res kakovostna in lahko zagotovim, da je že sama nominacija za zlati znak Jožefa Štefana priznanje. Imen nagrajenke in nagrajencev vam ta hip še ne smem izdati. Čeprav jih po dobrih starih slovenskih šegah in navadah verjetno že poznate. Lahko pa vam zagotovim, da odbor pri ocenjevanju ni upošteval izključno bibliometričnih podatkov, ampak je poskušal delo in vsakega predlaganega kandidata celostno oceniti. Pa vendar ni odveč, če razkrijem, da so vsa nagrajena dela bila citirana po več kot 100-krat, kar je za to kratko obdobje res veliko. Čeprav je zame, če se malo pošalim, Hiršov indeks predvsem merilo za starost kandidata in velikost raziskovalne skupine, so nagrajenci v 3 letih dosegli števila od 4 do 6. Tudi to je veliko za to obdobje življenja. Zato delo odbora ni bilo enostavno, a verjamem, da smo ga opravili dobro in korektno. Končno oceno v našem delu pa seveda pripuščam vam in strokovni javnosti. Naj ob koncu z vami podelim še eno misel, ki me pogosto vznemirja. Pravzaprav je to vprašanje, kaj nagrada pomeni in ali smo s podelitvijo dosegli namen. Pravzaprav tudi kakšen namen. Nagrada Zlati znak Jožefa Štefana je v slovenskem prostoru prestižna nagrada. In večina dobitnikov se je v znanstveni sferi že uveljavila. Je torej jagodni izbor med doktoranti na izbranih znanstvenih področjih. Ampak prinaša pa, tako kot vsaka nagrada, predvsem odgovornost. Odgovornost nagrajencem, da še naprej delujejo v smeri iskanja novega, da odpirajo nova znanstvena področja, da niso sledilci, ampak nosilci novega. Tega pa ne morejo doseči sami. Zato podelitev teh priznanj pomeni odgovornost tudi za tiste, ki jih podeljujemo in tiste, ki vodijo raziskovalne oddelke in ustanove. Nalaga nam dolžnost, da nagrajence spremljamo, jih vzpodbujamo in jim pomagamo izpeljati njihove najdrznejše ideje. Pri tem, spoštovani predsednik vlade, računamo tudi na vašo polno podporo. Saj ste, če rečem, v civilni družbi profesor in kolega raziskovalec. In vem,
da dobro razumete pomen znanosti in kulture za celovit razvoj vsakega naroda in da vam je veliko do tega področja. S tem zaključujem poročilo odbora in se vam zahvaljujem za pozornost. Hvala, hvala profesorju dr. Stanetu Pejovniku, predsedniku odbora za zlati znak, je pa že obveščen, da ostane kar na odru, ker seveda bomo zdaj začeli z podelitvijo zlatih znakov. Na odr pa vabim tudi direktorja inštituta, ki bo prav tako podeljeval. Na vrsti je torej osrednji del današnjega dogodka, slovesna podelitev zlatih znakov Jožefa Štefana. Zlati znak Jožefa Štefana prejme doktorica Ljubka Stojčevska Malbašič za uspešnost in odmevnost doktorskega dela na področju naravoslovno-matematičnih ved z naslovom Femtosekundna dinamika v snoveh s kolektivnimi elektronskimi stanji, kupratni in železopniktidni superprevodniki ter sistemi z valom gostote naboja na predlog profesorja doktorja Dragana Mihajloviča. Doktorica Ljubka, pri nas imamo navado, da ne beremo strokovnih obrazložitev nagrade, ampak vaše delo poskušamo spoznati v pogovoru, zato vas vabim kar malo bliže k sebi. Naslov vašega doktorskega dela je precej nerazumljiv, ampak vendarle ga lahko umestiva na neko področje. Gre za področje raziskave materialov. Nam lahko kaj več poveste? Ja, za svoj doktorat sem pač naredila meritve s pomočjo ultrahitrolasersko spektroskopijo na različnih materialih, na superprevodnikih in na plastovitih dihalkogenidih. Se pravi, z laserskim sunkom sem pač raziskovala, kako poteka elektronska dinamika po samem osvetljevanju kot funkcija same temperature oziroma moč samega laserja in tako naprej. Se pravi, posvetite, pogledate, kaj se zgodi prej, pa potem, tako nekako v prostem jeziku. Ja. Pa dejva s tem jezikom nadaljevati. Nekaj ste prvič dosegli, ne? Prehod v neko novo, neodkrito, skrito stanje snovi. Ja, se pravi, v plastovitem dihalkogenidu smo nekako po nesreči odkrili, da smo dosegli novo stanje. Tako, ko smo posvetili z močnim laserskim sunkom, smo opazili eno spremembo in seveda to nas je ful zanimali, smo se posvetili tako eno dve leti, da smo se prvič sami prepričali, je to res ali ne, tako da smo naredili celo sistematiko in smo pač ugotovili, da smo odkrili eno novo stanje, ki ne obstaja v samem faznem diagramu. V prostem jeziku, če povem, vsi vemo, da je voda, če spreminjate temperaturo, gre v led oziroma če jo segrevate, gre v plinsko stanje. Ta material, recimo, ko ga posvetimo z močnim laserskim sunkom, gre v prehod iz izolatorja v kovino in to pač ne obstaja v njegovem faznem diagramu. In to se doseže edino z laserskim sunkom. Rezultati? In to smo seveda bili prvi na svetu, ki smo pač to opazili. Res velika stvar. Rezultati vaših raziskav pa že predstavljajo izhodišče za uporabo v praksi. Ja, seveda, to je pač najbolj pomemben del oziroma rezultat te meritve, da smo nekako odkrili nov material, s katerim bi v prihodnosti uporabili za izdelavo ultrahitrih spominskih naprav. Se pravi, da z močnim, hitrim laserskim sunkom upišete podatke oziroma zbrišete. To bi se lahko uporabili, ne vem, za big data processing in tako naprej, se pravi tam, kjer potrebujete veliko podatkov za shranjevanje in tako naprej. No, ste tudi avtorica 9 del v priznanih mednarodnih znanstvenih revijah, kot smo že slišali predsednika odbora. Pred 2 letoma je išel članek tudi v reviji Science, kjer je bil v prvem letu po objavi uvrščen med 1% najbolj citiranih člankov z največ objavami na svojem področju. To so, kot smo že slišali, vrhunski dosežki, so kako vplivali na vaše delo? Je postalo zato bolj odmevno, morda bolj mednarodno, kakorkoli drugačno? Ja, po eni strani mi je pač nekako to pripomoglo, da dobim pač en projekt po doktorski, ki je bil financiran strani Ministrstva za znanost. Po drugi strani pa sem tudi dobila po doktorsko štipendijo za
za podoktorsko raziskovanje v Nemčiji. To je pač Humboldtova štipendija, s katero začnem s 1. junijem letos. Zdaj ste na, trenutno na vdihu, ja, na porodniškem dopustu. To ni vdiham. Ja, prej ste mi zaupali, da je delo raziskovalke lažje. Ne? Se pravi, kakšni so vaši načrti, želje, odhajate s prvim? Ja, zdaj grem za leto pa pol v Nemčijo, potem pa bomo videli, kako bo naprej. Zaenkrat je to, ja. Doktorica Ljubka Stojčevska Malbašič, iskrene čestitke in seveda uspešno Hvala. Še naprej. Hvala. Hvala vam. Zlati znak Jožefa Štefana prejme dr. Miha Grilc za uspešnost in odmevnost doktorskega dela z naslovom Kinetika procesa utekočinjanja in katalitske deoksigenacije lignocelulozne biomase. Na predlog akademika profesorja dr. Janeza Levca. Dr. Miha Grilc, seveda tudi vam iskrene čestitke. V svojem doktorskem delu ste študirali nove procese pretvarjanja biomase kot komplementarnega vira surovin in energije. In tudi vi ste odkrili nekaj novega, nov pristop. V čem je posebnost vašega pristopa? Ja, dobro večer, sem skupaj. Ukvarjal sem se s pretvorbo trdne biomase v pogonska goriva in sicer v dveh korakih. Prvo je bilo tekočinjanje, drugo pa pravi končna pretvorba v produkt, ki je kompatibilen oziroma komplementaren oziroma soroden dizelskemu gorivu ali pa bencinu. Kar sem odkril, odkril sem, da je to možno, odkril sem najenostavnejši način, kako to pretvorbo izvesti. Napravil sem postopkom, ki so bili na voljo, preden sem se tega lotil. Hkrati sem ponosen, da sem v bistvu uspel ovrednotiti tudi samo katalitsko pretvorbo, samo kinetično pretvorbo tako kompleksnega sistema, kot je samo tekočinjena biomasa, ki vemo, da to je vsebuje več kot 1000 komponent in nekako je bilo treba spremljati same reakcije na to kompleksnem sistemu in sem v bistvu razvil novo metodo, kako to spremljati. Kje in kako ste potem nadaljevali delo po končanem doktoratu? Ja, doktoriral sem šele poleti, tako da sem ostal kar na matični inštituciji, spravi na kemijskem inštitutu. Ste pa že med raziskavami imeli v mislih na eni strani odličnost znanstveno-raziskovalnega dela in pa možnost komercialne izvedbe. Prva vam je očitno uspela, kaj pa druga? Verjetno tudi. Ja, glede na to, da smo kemijsko-inženirski oddelki in da kemijsko inženirstva ni brez tesne navezave z industrijo, smo seveda že samo raziskavo se pravi zasnovali tako, da bi bila aplikativna. In tekom doktorskega študija smo navezali tudi tesne stike z industrijskimi partnerji in z enim industrijskim partnerjem pripravljamo patentno prijavo. Lepo. Kako razmišljate o svojem delu? Verjetno vendar, na primer čez 5-10 let? Čez 5 let se na primer vidim v najboljšem inženirskem oddelku v Evropi. To bo takrat L13 na Kemijskem inštitutu. Čez 10 let, pa verjetno na kakšni planšariji v Alpah, si odzel en leto oddihal te visoke znanosti tega tempa, da se potem lahko vrnil reševanje podnebnih sprememb, pa demografske strukture bo začela skrbeti in take stvari, kot je gospod premier omenil. Dr. Miha Grilc, hvala za tale pogovor in seveda iskrene čestitke. Ja, najlepša hvala. In podelili bomo še tretji zlati znak Jožefa Štefana.
Zlati znak Jožefa Štefana prejme tudi dr. Dejan Dovžan za uspešnost in odmevnost doktorskega dela z naslovom Rekurzivna mehka identifikacija v vodenju in nadzoru procesov na predlog profesorja doktorja Igorja Škrjanca. Doktor Dejan Dovžan, seveda tudi vam iskrene čestitke. Na katero področje sega vaše raziskovalno delo? Moje področje sega na modeliranje nelinearnih sistemov na podlagi meritev. Spravo, razvili smo eno metodo, ki je sposobna na podlagi meritev dobiti korelacije med spremljivkami in s tem zgradimo model, ki ga lahko potem uporabljamo za napovedovanje obnašanja procesa. Torej, tudi vi ste razvili nekaj novega, ne? Ja, novo recimo. Novo metodo. Z njo pa ste osvojili tudi že prvo mesto na tekmovanju v učenju mehkih sistemov na osnovi izmerjenih podatkov na Svetovnem kongresu računalniške inteligence leta 2012 v Brisbaneu. Nam lahko nakratko opišete to tekmovanje? Pač razpisali so tekmovanje, kjer so dali pač realne podatke za ceno goriv konkurenčnih bencinskih postaj in pa samo porabo goriva, se pravi, koliko goriva so prodali. In pač cilj je bil napovedati glede na cene, ki jih predvidevajo oziroma ki jih postavijo, kakšna bo poraba na konkretni bencinski črpalki naslednji dan, glede na to, kakšne cene imajo konkurenti. In pač tam smo najbolj točno napovedali to in smo osvojili nagrado. Lepo. Leta 2013 ste prejeli tudi Vodovnikovo nagrado Fakultete za elektrotehniko. Dosegli pa ste tudi 117 citatov vašega dela. Kaj od vsega tega največ pomeni vam? Ja, mogoče tale, glede na to, da je od konkurence. Najbolj pomembno mi je to, da sem od dobrega mentorja, potrpežljivo ženo, pa pač šef je, ki so ustvarjali tako okolje, da se je dal lepo delati. Lepo. No, kot piše še to v obrazložitvi vašega priznanja, vaše delo odpira široko področje, daje možnosti novih raziskovanj in velik nabor možnosti za aplikacijo metode v praksi. Se že zdaj kaj od tega nakazuje? Ja, to je res. Pač ta metoda, ki smo jo razvili, tudi uporabna za raziskovanje velike množice podatkov. Del tega je bilo že prodano v okviru evropskega projekta Tetracom, za druge stvari se pa zdaj še tečejo dogovori za prodajo. Mogoče ne glih v taki obliki, ki je bila v doktoratu, ampak deli principi tega pa bodo prodani. Doktor Dejan Dovžan, hvala vam za vse tole in seveda iskrene čestitke. Ja, hvala vam. Hvala tudi obema podeljevalcema za podelitev nagrad. Tako, to so letošnji nagrajenci, dobitniki Zlatega znaka Jožefa Štefana. Še enkrat vsem iskrene čestitke. Naj vas opozorim, saj ste videli, naš fotograf je prosil za posebno opozorilo. Zunaj, potem po koncu prireditve, vas bomo prosili za skupinsko fotografijo tudi s predsednikom vlade in z direktorjem inštituta in predsednikom odbora. Tako nagrade Zlati znak Jožefa Štefana so podeljene. Zdaj je na vrsti čas za čestitke, veselje, zadovoljstvo, ponos. Tako, spoštovani gostje, tudi v letu 2016 smo podelili Zlate znake Jožefa Štefana. Nagradili smo tri vrhunske znanstvenike, katerih imena bomo gotovo še slišali v prihodnje. Še enkrat iskrene čestitke vam in vašim mentorjem. Seveda pa tudi iskrena hvala vsem vam, spoštovani gostje, ki ste se nam danes pridružili na najbolj slovesnem trenutku 24 dnevov Jožefa Štefana. Uradni del današnje podelitve je tako končan, vabljeni ste še na sprejem v galerijo inštituta. Hvala vam,
Upam, da se še vidimo v predverju in seveda lep večer še naprej. Hvala.